Lep pozdrav. Gre za projekt Forma Viva, se pravi ureditev ploščadi med knjižnico pa policijsko postajo v Trebnem. Zdaj, če ste gledali v odloku proračune občine Trebne za leto 2019, ima občina Trebne za ta namen namenjenih skupaj 71.288 evrov sredstev, kar pa da se pravi v deležu 12.000, nekaj več kot 12.000 evrov je delež občine Trebne in pa 59.000, nekaj več kot 59.000 je delež krajevne skupnosti Trebne skupaj s sofinancerskim deležem, ki ga prejemajo iz ministrstva. No, v mesecu juliju občina Trebne izvedla javno naročilo za izbor izvajalca za gradnjo, za omenjeni objekt in najugodnejša ponudba je znašala nekaj več kot 114.000 evrov. Se pravi, imamo manko sredstev, iz tega razloga je potreben ta sklic izredne seje za zagotovitev sredstev za izvedbo tega projekta. Zdaj, če ste potem naprej pogledali sklep, iz kje se razporejajo sredstva, lahko vidite, da se na postavku investicije in investicijsko zdrževanje objektov za rekreacijo dodajo sredstva in sicer 15.000 evrov iz postavka 16.013, upravljanje tekoče vzdrževanje objektov z rekreacijo, potem 2500 iz postavka 16.027, drugi stroški urejanja zemljišč, potem iz postavka 13.039, ekspropriacije dolžinskih objektov v znesku 18.500, to je, se pravi, ta sredstva zagotavlja občina Trebne, medtem ko 10.000 evrov zagotavlja krajevna skupnost Trebne in sicer jih bo prerasporejala iz postavke investicijsko zdrževanje cest. Nastane iz tega razloga oziroma po potrditve tega sklepa se zagotavljajo sredstva za izvedbo projekta kot takega. In to je v bistvu to. Lep pozdrav sem skupaj. Jaz, ko sem tole gledala, ker sem pač nova, sem prvo raziskvala, kje je ta forma viva. Verjetno ostali, ker ste svetniki že prejšnjem obdobju bili, ste to vedeli, se pa sem preko spleta te stvari najdla. Me pa zanimajo določene stvari tukaj, pač bi rada videla, če mi lahko poveste, koliko je bilo teh ponudnikov, pa kdo so to ti ponudniki za te storitve bili. Pa noter sem zasledila, da je to prva faza projekta, pa me zanima, kaj prva faza zajema, katera dela. Potem se predvideva tudi druga faza, oziroma če se še kaj več predvideva. Bi pa rada videla tudi, če lahko v procentih poveste, kakšen je delež, ki ga prispeva občina, krajevna skupnost, pa evropska sredstva, ker vemo, da je tukaj tudi las projekt. Pa nekako bom rekla, ni mi najbolj všeč, če se pač jemlje denar za pločnike, povzdrževanje cest, ki vemo, da pač varnost ljudi je na prvem mestu. Sicer pa, to so moji pomisleki. Če prvo vprašanje, ne, se pravi naročilo, dobili smo dve ponudbe, 114.000 pa še nekaj bilo komunalne gradnje, 5.000 več je bila, ne spomnim se zdaj ponudnika, se pravi dve ponudbi smo samo dobili. Ne. Ja, je bil konzorcij. Tako je bil, ne, inženiring za krajšek, tako ja, je bil dražji. Moja ocena, zakaj je do tega prišlo, zakaj je tukaj više ponudba, je verjetno zato, ker so bile v projektantskem predračunu postavke cen premalo vrednotene. Skratka, bile so, ne, to gibanje na trgu zdaj je izredno nepredvidljivo. Ne. Skratka, smo imeli tudi ten projekt en drug, ki smo ga na javno naročilo dobili, pa precej cenej, kakor je bilo, kakor imamo planiranje sredstva. Tudi dejansko gibanje na trgu je zelo nepredvidljivo in v tem primeru, ja, je bila ta ponudba taka, kot je in jih treba zagotavljati sredstvo. Zdaj, mislim, drugo vprašanje je bilo, kaj je faznost, se pravi, kaj je prva faza. Ne. Zdaj, tle na tej skici vidite celoten projekt, ta forma viva. Ne. Zdaj, v prvi
prvi fazi se predvideva samo ureditev tega travnika med Čepoknjižnica, to po policijska postaja se pravi ureditev tega travnika, se pravi uredi se ploščat z tlakovanjem, tle se zazeleni, se pravi pas ob knjižnici, drevesa se ohranijo ne, na tem delu in na koncu tega dela se ta del tudi pokrije, se pravi del te ploščadi bo pokrit v višini oziroma v površini 10x6, se pravi okoli 60 kvadratov tistega pokritega dela, medtem ko ta pas v policiji je pa namenjen za ploščadi za stalno razstavo, ne, se pravi samorastnik in tako naprej. Ne. Ta del je pa namenjen za stalno. Tako da, ta del se ureje v prvi fazi, medtem ko za ostale faze mi nimamo še nič v proračunu. Ne. Se pravi, tudi za naslednje leto v proračunu sredstvo ni, se pravi, v prvi fazi se ureje se pravi, samo ta del. Ne. Kar se tiče pa sofinanciranja ministrstva, mislim, da je pa notri tudi navedeno, koliko je ta del, ki ga prispeva. Kako? Ja. 78 tisoč. Tako, tako. 78 tisoč se mi zdi, da je točno. Ja. 80% je gospodarskih. Lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Tudi jaz sem opazila pomankanje informacij, glede na to, da nismo vsi svetniki iz prejšnjega mandata. Glede na to, da je predsednik krajevne skupnosti vabljen, tudi sem pričakovala, da bo prisoten, pa da bo on predstavil ta projekt, ker jaz ga tudi ne poznam tako kao, ne. Me je pa zmotila višina oziroma razlika, ne, kako se mora projektant za 40% cene zmotiti, to je tako malo čuden. Za 20% v redu, za 40% je pa tako malo čuden. Ne. Kdo pa je sploh projektant? Esplanada. Tako da nekako eno celostno predstavitev projekta bi bilo fajn imeti, za ostale, da osvežijo, pa za nas no, ta nove, ki ne vemo tega. Ne? Ja, se tule ne na izredni seji obravnavajo, ampak če hočemo mi razloviti roke s projekti oziroma krajevna skupnost, bolj kot mi. Ne? Zdaj, od krajevne skupnosti pa da moramo zahtevati, da to razliko v takvi višini pokrivajo. Ne? Res pa je, da je krajevna skupnost pridobivala dokumentacijo, da sem takrat gledal mečkano tako, da bi čim bolj uspešni bili na razpisu. Potem pa, če to mečkano tako gledaš, pa včasih ti pa malo spodrsne, ne, da se pravi, pa prideš na naslednjem ovinku, te pa čaka kakšno presenečenje. Ne. Zdaj, občina v tej meri lahko pomaga, če krajevna skupnost zagotovi, da se pravi, da bodo zagotavlja, če bi se, ker so popisi bili dejansko nepopolni, ne, to se pravi, če se bo dejansko dogajalo prihodnje, da bi bilo več del, pa to se pravi, da se bi kakšne probleme, je predsednik krajevne skupnosti zagotovil, da iz denar bodo naše, to se pravi, je zagotovljen, kar se pa tiče tudi nadzora nad projektom in to se pravi finančno konsolidacijo projekta do konca, pa stvar krajevne skupnosti. Občina tokrat pomaga, to se pravi, da bo projekt speljan in da bo ta stvar, jaz mislim, da je lepo zasnovana, da je lepa, ampak pri teh projektih je treba včasih biti pazljivno. To je tisto, kar je v tem. Tako da mislim, da se bo tam noter lepo uklapljala ta zadeva in da bo lepo zgledala. Fajn pa je seveda, da ne v zadnjem trenutku rešujemo, ampak bi prej. Jaz sem tudi krajevno skupnost opozoril že pred tem samim razpisom, da smo v neugodnem času, ko smo sprejeli proračun, v neugodnem času razpis dali varno v času dopustov. Ne? In takrat je tudi ponudnikov navadno nekoliko manj, ampak vzrok ni uprejemno, v nas, zato nismo proračun naprej. Tako da moramo vsi sprejeti neke posledice in to se pravi tudi, da me sprejemamo odločitev o tem projektu.
Meni se zdi, da bi bil prav, da gremo naprej, da je projekt lep, da bo za mesto trebne pomenu neko dodano vrednost, tako da jaz upam na podporo. Gremo naprej, počupam, gospod. Ja. Hvala za besedo, tudi mojim, pa lep pozdrav sem skupaj tudi v mojem imenu. Jaz podobno razmišljam kot kolegica Ana. Zdi se mi ravno prav, da se glih tle iz tega konta jemlje za te zadeve, ampak verjamem, da je tudi težko, ki je drugi, ki je najdet, tako da... Da. Ne bi rad vse upozoril. Ne. Pri postavki iz cest ne, gre iz krajevne skupnosti. Ja, sej. To niso sredstva, ki bi jih... Se zato tudi glasujem, da. To je sredstva, ki jih upravlja krajevna skupnost. Mm-hmm. Ok, v redu. Načelo mi tu te projekte pa te evropske podpiramo in pozdravljamo, pač nam je všeč, da se to dogaja tle v Trebnem. Bi pa prosil tudi krajevno skupnost, da pol prevzame vse to, pač če bodo kakšne odstopanja, tu pol oni res rešijo, tako ko so tudi obljubili. Hvala lepa, gospa Špela Smuk. Pri nekaj forma vivi. Faznost projektov, ki so prijavljeni na CLLD, eno je projekt forma viva, kjer vidite, da bi si želeli, da se uredijo tudi vsa parkirišča, ki je zdaj vse v, torej, da je do igrišča in da se ta park tudi tukaj spredaj uredi kako bi rekla, v muzej na prostem, ne, forma viva, v smislu, da potem ti naši likovni samorastniki dobijo nek prostor in da mi pa dobimo neko urejeno okolje in da je to prostor druženja. Ker pa je projekt CLLD, torej las stik, ne, torej upravni odbor je nekako razdelil po temah fonde, in se je tukaj lahko prijavljalo, jaz zdaj ne bom številka, ker ne vem na pamet, ne, je lahko projekt bil vreden maksimalno tok. Ne. Zato se je potem odločilo, da en del se prijavi, ne, ker je možnost, da dobiš 80% nepovratnih sredstev, ker mi zdaj govorimo o nekih sredstvih, ki jih zagotavljamo, ampak na prihodkih jih bomo dobili potem refundirana. Ne? Zato je potem, ampak to ni faza ena, faza dva, je v enem smislu. Ne? Projekt celoten forma vive ne bo za izveden. Zdaj se je na projekt prijavil ta spodnji del. Fajn bi bilo, če bi se vse, ampak višina sredstev, ki se je lahko prijavljala, je pač bila takšna. Ne? Ni bilo možno prijaviti projekta za 240 ali pa 200 tisoč. To. Ampak, ko ti prijaviš projekt na ta sredstva, ne, jih ga tudi izvajaš fazno. Ne. In že ta projekt torej ta del se izvaja fazno. Eno investicijski del se izvaja v prvi fazi, drugo je pa vsebinski del, ki se pa izvaja v drugi fazi. Ne. Ampak to je v tem paketu spodnem. Ne. To je prva pa druga faza. Jaz tudi nimam pred sabo, niti sabo tega projekta, niti v spominu čist, ampak bom pa po spominu govorila, partner, nosilec je krajevna skupnost Trebne, partner je občina, partner je center za CIK, ne? In oni imajo pa potem te mehke vsebine, ne? Da bodo dejansko temu prostoru in temu dodali vsebino in se ostalo in tudi to je sofinancirano. Kar se pa tiče teh odstopa, ne, ne, doben ni vesel, da odstopa navzgor, ne, ampak pač ni pa to prvič, ne, ni to ne krajevna skupnost kriva, mislim, da občina podala javni poziv, ne, včasih projektanti, to je stvar, ki je bila delana 2 oziroma 3 leta nazaj, takrat, ko so se CLLD projekti pripravljali, ne,
V tem času pa bi gradbinci malo pomagali, so pa se nore stvari dogajajo ne, na področju gradbeništva in teh cen in so čist ponoreli s cenami. Ne. To smo tudi videli pri občinskih investicijah, ne, da pač so odstopanja, zato ker so se res stvari na trgu fino spremenile, fajn spremenile. Ne. Res je, da je včasih projektant kriv, včasih je kriv nekdo drug, torej stanje na trgu, ampak jaz mislim, da ta del trebnega potrebno urediti in hvala Bogu, da smo dobili ta nepovratna sredstva in da je to pač potrebno izkoristiti. To je, kar se te forma vive tiče in upam, da bo to res en začetek in da se bo potem v kratkem še našel, kje je kak fond, da se prijavi in kje pridobi sredstvo za dokončno ureditev tega, da bo kot ena celota lepo zgledalo. Drugo pa bi še sem vprašala, ker danes delamo prerazporeditev, pa smo na prejšnji seji sprejeli še en sklep o prerazporeditvi, se bo to na septembrski seji ali zakaj ni danes? Aha. Hvala za besedo. V bistvu smo tukaj nekako dva pomisleka. Prvega je že gospa Modrova povedala, skratka, glede teh pločnikov in tako naprej, teh finančnih zadev. Tudi z moje strani bi rekel ena taka bojazen, da je vendarle, ko tehtamo to dvoje, verjetno varnost potrebno dati na prvo mesto. Ampak to je perspektiva vsakega posameznika posebej. Druga stvar, ki je pa zagotovo potrebna posebne osvetlitve, je pa umeščanje tega projekta Forma Viva. Če boste pozorno pogledali, ne, mi imamo zdaj tam en mehen košček travnika, ki pa sicer ni tako mehen, ne, med knjižnico in policijsko postajo. Zgolj za osvežitev spomina, mi smo že enkrat reševali v tej isti sobi vprašanje knjižnice. Knjižnica je, nam rekel, da poka po šivih, ampak se že hudičevo trga. Mislim, da zgolj požrtvovalno delo uslužbencev v knjižnici in skrb za fond, ki ga imajo in tako naprej, bo enostavno preraslo obsege in pa kapacitete, v kateri so trenutno nahaja. Ta travnik je dejansko ena, če ne celo edina, kratkoročna rešitev za dolgi rok, kot se temu reče v Trebnem, pa ne bo to ad hoc rešitev, izhod v sile, pa karkoli, če hočemo to knjižnico reči. Seveda, Forma Viva ne nazadnje se lahko postavi mogoče tudi malenkost ven iz tega.
našega centralnega okvirja mesta Trebnje. Mogoče še celo boljš. Zakaj? Teh eksponatov, ki so se z leti nabrali, ni tako malo. Jih je zelo, zelo veliko. Izjemno veliko. In je kaj pokazati. In zakaj tlačiti spet nekam vse na en kup, ker te stvari smo že tekli tukaj noter kar nekajkrat. Imamo tamle ob Temenc ali pa mogoče še kje druge izjemno velik placa. Kot se temu reče walking distance oziroma se peš dostopa. Ni treba i deleč. Župan se sicer mi malo smehlja, ampak mislim, da tudi on razmišlja včasih podobno. Sam drugače se izražava. Tako da dajmo tukaj mogoče da ne bo spet tizga, ja, spet nam zastavca pa giljotina visi nad glavo, da mu rok zamudil, ampak a je bilo kdaj drugač? A smo že kdaj tekli krok fore? Vsaj jaz se ne spomnim. Pa dajmo enkrat za spremembo obrn. Ker mislim, da bo rezultat boljši. Hvala. Gospod Kaplan, prvič. Ta projekt je bil predstavljen občinskem svetu v prejšnjem mandatu. In ni bilo nobene pripombe takrat. In je šel v prijavo in je šel naprej, to se pravi, je sprejeta prijava v potrditev, vse smo do zdaj speljali. Tudi vi ste, oziroma ne vem, če ste, ne ste bil edini, ki ste bil proti proračunu, tudi vi ste načelno podprl projekt, danes bi ga pa spreminjal, to se pravi, ko je že vse načrtovano, razpis peljano, vse stvari, ne, to tako pač ne gre, ne, to se pravi, zdaj seveda je stvar občinskega sveta, kako bo to vaše razmišljanje, je lahko čist kredibilno, ampak lahko bi te zadeve pred časom predlagal. Zdaj to smo prav smo pred realizacijo. Ne? Skratka, gremo naprej z repliko, gospa Špela Smuk. Jaz bi sem to, jaz čist spoštujem drugačna mnenja. Je pa tako ste rekel, ne? Mi smo na prejšnjem občinskem svetu sprejemali ta DIP, prednje je šel v prijavo na, za, na evropska sredstva. In ta trenutek, in mi smo se uspešno prijavili partnerstvo za, s projektom na evropska, za evropska sredstva in ministrstvo je ta projekt potrdilo. In mi lahko dan samo odločimo, da od tega projekta odstopimo, pa čisto nič drugega, da se odpovedujemo tem 85% in ne moremo, mi ne moremo, nismo zdaj v fazi, da lahko spremenimo ali lokacijo ali vsevino, tudi ene črke ne moremo spremeniti. Imamo sicer možnost nekih minimalnih sprememb, da namesto, ne vem, razglednice damo tiskati brošuro, pa še tudi moramo dobiti dovoljenje za to ministrstvo. Zdaj spoh nismo v fazi, zdaj lahko reče občinski svet odstopimo, pa tega ne bomo delali ali pa sprejme to zaradi podražitev gradbinca. To je, sem te dve možnosti sta. Takrat smo pa imeli možnost reči, naj se premakne. Hvala lepa, gospod Branko Veselič. Hvala za besedo. Ete, tudi jaz se strinjam z določenimi vsemi predhodniki te diskusije, razprave, vendar kljub temu osebno mislim, da bi to zadevo danes mogli podprti. Resnično, to je moje osebno mišljenje, ker zgubimo, tako ko je predhodnica rekla, Špela, tukaj sredstvo gre nazaj. In sem trdno prepričan, da je zadeva za podprti in osebno tudi bom podprl. Hvala. Hvala lepa. Še kakšna razprava? Če ne, prehajamo k sklepu o prerasporeditvi pravic porabe in uskladitvi projekta iz načrta razvojnih programov. Glasujemo, kdo je za. Trinajst. Kdo proti? Nihče. Hvala lepa. S tem je dnevni red izčrpan in prva izredna seja zaključena.